Sam Benjamin Žgank, prihajam iz podjetja Silvšen Peter, kjer se ukvarjamo z proizvodno kmetijskih strojev, se pravi, predvsem cenena linija, kosilnice, obračalniki, zgrabljalniki. Delavnica mi je bila zelo všeč, ker predvsem bi bilo veliko potrdilo že veliko teh metod in načinov dela, reševanja problemov, obadanja se, kako se lotiti nekega ideje, problema. Sem že sam pri sebi tudi izvajal in tukaj sem sam videl potrditev mojega dela, da se lotujem zadev na pravilen način. In še izvedel sem kar nekaj novih metod, ki mi bojo še omogočile naprej uspešno reševanje izzivov, problemov, kako se lotiti določenih izzivov, kako se soočati z ljudmi, kako se pripraviti na določene situacije, kot so sestanki, razne odgovornosti, razna položaje v podjetjih. In mi je zelo dobra izkušnja in mi ni žal, da za to udeležbo in to izkušnjo.